Za prikaz funkcije moramo najprej prižgati nekaj slojev, pa izberimo kanalizacijo ter kataster stavb. S klikom na gumb izberi element izberemo območje kanalizacije in potem znotraj zavihka opravil kliknemo na ikono izberi znotraj označenega elementa celota. Pojavi se pogovorno okno, v katerem vidimo preglednice izbranih elementov znotraj območja in kliknemo na kataster stavb. Tokrat se nam izberejo samo elementi, ki so znotraj območja in ne na preseku. Če kliknemo analizo, se nam izpišejo vse hišne številke znotraj izbranega območja. Kot smo že omenili, ta funkcija izbere samo elemente, ki so znotraj območja.